pa so vsaj tekmovalke s scenarijem razpleta navdušile. Loik Mejar in Aleksander Schmidt, boj za bronasto odličje na prvi moški paralelni tekmi na svetovnih prvenstvih. Koliko bo še teh tekem, je res težko reči, ampak danes torej iščemo prvega dobitnika odličja. Ja, podobno kot prejšnji razplet, Schmidt napako. Padel je Schmidt in Mejar je bronast, tako kot včeraj v alpski kombinaciji. Ima že dve. Tudi bravo. Danes odličje, bronasto, tretje mesto za Loika Mejarja, Schmidt je četrti. Mislim, da glede na to, v kakšni formi in kako je smučal, sploh v razmerah, ko so bile še dobre, je Mejar zasluženo dobitnik odličja. Ja, tudi dobro je rešil modro progo, sedaj zelo zanesljiv, ni toliko izgubljal, zelo izenačeno bi bilo tudi, če bi Schmidt dobro nadaljeval, kot je v prejšnjih in povsem zasluženo.